Lepo pozdravljeni in dobrodošli v novi oddaji Ambienti. V naši ekipi imamo izjemen privilegij, da si lahko ogledamo izvedene, useljene objekte. Za nekoga, ki se šele odloča za novo gradnjo in se pri tem srečuje več ali manj samo z načrti in predstavitvami, pa je lahko težko dobiti zares dobro predstavo, kakšen je lahko njegov bodoči dom. Vzorčne hiše so lahko slednjim v veliko pomoč, saj lahko v že izvedenem objektu dodobra izkusiš in doživiš svoje potencialno bodoče bivalno okolje. Poiskali smo eno takšno in tudi bili navdušeni nad njeno pametjo in zapeljivostjo. Trajnost, zdravo bivalno okolje, udobje in energetska neodvisnost so vodila kakovostne sodobne arhitekture. Je mogoče iti še korak dlje? Vsekakor. Snovalci fascinantne vzorčne hiše, imenovane Dom 24 ur, so poskrbeli za občuten preskok in pod isto streho združili bivalno in delovno okolje ter najnaprednejše rešitve. V Limbušu pri Mariboru smo in tukaj je vrata odprl tale prebojni projekt, zgrajen iz naravnih in superizolacijskih materialov. Oglejmo si, kako so si strokovnjaki najrazličnejših področij zamislili našo udobno in pametno bivalno prihodnost. Gospod Božac, pozdravljeni. Lep pozdrav. Sva v montažni hiši prihodnosti, se lahko reče, in ki pa po svoje ne deluje futuristično, temveč prav toplo, vabljivo. In me zanima, kakšna je osnovna ideja, ki je pripeljala do takega objekta? Osnovno idejo smo začeli razvijati dejansko pred 4 leti, skupaj s partnerji strateško-razvojno-inovacijskega partnerstva Pametne stavbe in dom za lesno verigo. Med njimi bi posebej izpostavil podjetji TCS in pa Zavod za gradbeništvo Slovenije. In sicer smo želeli dognati, kakšen bo dom v prihodnosti, katere funkcije bo dom v prihodnosti dejansko ponujal. Napredne in inovativne rešitve, ki jih najdemo v Domu 24 ur, so nastale kot plod sodelovanja konzorcija 12 prodornih slovenskih podjetij. Ta so skupaj, pa tudi vsako posebej, razvila rešitve prihodnosti, s katerimi objekt prinaša človeku nov koncept bivanja. Tisto, kar pa se je pokazalo za najbolj vizionarno, je, da smo že takoj v začetku domnevali, da bo moral dom prihodnosti omogočati delo od doma in 24-urno bivanje na samem domu. Leto po tistem, ko smo mi to osnovno idejo objekta zasnovali, se je zgodila pandemija. In vsi vemo, kaj se je zgodilo. Vsi smo začeli delati od doma in vsi smo 24 ur dnevno preživljali na našem domu. In vkolikor bi bivali v takšnem objektu, bi bilo naše delo in pa bivanje doma bistveno prijetneje, kot pa je bilo v realnosti. In tako hiša nudi nekatere najnaprednejše tehnološke rešitve. Katere so to na in v hiši? Mogoče je najpomembnejše, da je hiša neto nič energijska na nivoju bivanja. To pomeni, da dejansko sama proizvede večje količine energije, kot jih porabi oziroma kot jih uporabniki v njej uporabijo. Nadalje je pomembno, da je celotna hiša zasnovana in projektirana v BIM modelu, da je v hišo integrirano 87 senzorjev, ki nam sproti sporočajo stanje objekta in vse to se transformira v digitalnem dvojčku. Mi imamo v vsakem trenutku v obliki digitalnega zapisa dejansko stanje objekta. Seveda moramo potem tu dodati, da je objekt opremljen za lastno sončno elektrarno, presežke električne energije lahko bodi si hranimo v svoji lastni hranilnici oziroma hranilniku električne energije, bodi ga oddajamo v omrežje in v bistvu je ena izmed temeljnih idej tega objekta, temeljnih zasnov tega objekta, da je tudi vse stransko povezan z okolico, kar pomeni, da lahko presežke energije daje v okolico in jih sprejema za okolico. In na tak način je ta objekt tudi osnovna celica pametnih mest, pametne soseske in pa seveda tudi osnovna celica mobilnosti. 87 pal, to se sliši, kot da res ta hiša zna razmišljati namesto mene. Dejansko je v tej hiši vgrajeni ogromno pameti, ampak bistveno je, da nas sama opozarja, da nam sama sporoča, kakšno je njeno realno stanje. In uporabniki so tisti, ki v bistvu samo lahko spremljamo in pa seveda tudi nastavljamo
posamezne režime v objektu. Bistveno je pa je, da nam sporoča tudi, kakšno je stanje konstrukcije, kakšni so bivalni pogoji in podobno. V kuhinji so pametni aparati in pametna shramba, ki lastnikom samodejno sporoča, kdaj v njej kaj manjka. Napredno je tudi pohištvo, ki z oddajanjem prijetnih zvokov, vonja in svetlobe predrami čute v spalnih prostorih. Približno dve tretjini hiše so stene in tudi pri stenah ste bili zelo, zelo napredni. Kako ste jih razvijali, kaj imajo v sebi? Za konkretni projekt Dom 24 tun smo razvili v bistvu lasten konstrukcijski sistem. Tri četrtine uporabljenih materialov je naravnega in pa lesnega izvora, ki jih dopolnjujemo z superizolacijskimi materiali. Pomembno pa je tudi, da smo na notranji strani sten integrirali fazno sprejemljive materiale, kar pomeni, da s tem zagotavljamo energetsko stabilnost objekta znotraj njega oziroma temperaturno stabilnost v objektu. Tomaž, vi ste arhitekt te posebne in napredne hiše. V čem je drugačna, v čem je posebna? Ideja hiše je, da v bivalni del ne vnašamo nekih delovnih oziroma službenih obveznosti, temveč se to dogaja v posebej ločenem poslovnem delu. Aha, ampak tale poslovni del je ravno prav oddaljen in ravno prav blizu, ne? Čeprav je del cele enote, pa vseeno moraš ven stopiti. To je verjetno načrtovano. Tako. Torej, hiša je ločena na dva dela, torej na poslovni del, kjer poteka delo od doma, in pa na bivalni del. Bivalni del se deli na pritličje, kjer je ta aktivnejši del hiše. Torej, tukaj so prostori, kot je to dnevna soba, kuhinja, jedilnica, tehnični prostor, pralnica, avla in pa stopnišče, ki pa torej povezuje tale bivalni del z nadstropjem, kjer pa imamo spalne prostore. Torej, tukaj pa so otroške sobe, otroška kopalnica, starševska spalnica, na straneh imamo lože, galerijo in pa tale večnamenski hodnik, ki pa v bistvu spodbuja ustvarjalnost otrok in odraslih. Ta hodnik je nekaj zelo posebnega. Povejte nam še kaj več o njem. Torej, tale hodnik v bistvu deluje kot nek element, ki privablja oziroma združuje celotno družino. Torej, tale večnamenski kost pohištva je v bistvu en tak zanimiv element, ki pa v času, ko se zmeraj bolj zapiramo v svoje sobe, v bistvu on vabi na hodnik, kjer otroci recimo se lahko, ne vem, likovno udejstvujejo, rišejo, medtem ko pa starši v drugem delu tega hodnika, v bistvu na svojem počivalnem kotičku, prebirajo svojo najljubšo knjigo in so tako skupaj v enem prostoru. Pod tem hodnikom pa ima hiša carport, to je v bistvu parkirišče za dva avtomobila. Tukaj najdemo tudi električno polnilnico, posebne vertikalne lamele, pa tale carport ločijo od zunanjega vrta, torej od terase, od privatnega dela. To je pa ena taka posebna rešitev, zaradi katere v bistvu pri tej hiši niso potrebni neki dodatni nadstreški, saj so ti ponavadi predstavljajo nek estetski ali pa tehnični izziv. Hiša ima tudi posebno streho, pravzaprav ima dve strehi. Tako je. Odločil sem se za zeleno ravno streho, tudi iz estetskega vidika, saj recimo, ko se sprehodimo v spalne prostore in se razgledamo v okoliš, vidimo, da je to zeleno pohorje, se v bistvu zelo dobro povezuje s to zeleno površino ravne strehe. Ima pa tale zelena ravna streha tudi drugi ekološki vidik, recimo boljša toplotna izolativnost, manjši ogljični odtis, prostor za žuželke oziroma ptice. V delu, kjer pa ima objekt dvokapno streho, pa smo posebej predvideli sončne panele. Ena taka posebnost teh sončnih panelov pa je, da so v bistvu integrirani v ravnino strehe. In seveda, zdaj me zanima, ali je v takem objektu, če je to res vzorčna hiša, možno dejansko tudi prespati? Dejansko je bil ta objekt že v sami zasnovi mišljen kot demonstracijski objekt.
in v njem je vseh 12 partnerjev konzorcija integriralo svoje nove napredne inovativne rešitve. In namen tega objekta je, da se te, da se te rešitve demonstrirajo v objektu. In kot tak je bil celoten projekt tudi subvencioniran v višini skoraj 5 milijonov evrov s strani Ministrstva za gospodarski razvoj in s strani Evropskega sklada za regionalni razvoj. Torej, dejansko bo v prihodnje možno sam objekt tudi testirati, tudi evalvirati, je pa prvenstveno namenjen demonstraciji rešitev, ki so bile izdelane s strani posameznih partnerjev. Če se investitor odloči za take vrste montažno hišo, v kolikem času jo lahko ima postavljeno? Vkolikor se investitor odloči za montažno hišo, je seveda odvisno, ali že ima izdelane vse potrebne projekte in pridobljeno gradbeno dovoljenje. Vkolikor sta ta dva pogoja izpolnjena, je dejansko možen začetek bivanja nekje v roku pol leta. Vkolikor investitor teh pogojev ne izpolnjuje, je potrebno za njega pripraviti idejno zasnovo, vso projektno dokumentacijo, zanj pridobimo tudi gradbeno dovoljenje in potem se prične postopek gradnje hiše, ki pa v tem primeru traja vse leto ali še nekaj dlje. Eden ključnih vidikov pri projektiranju stavb je vizualno povezovanje z okolico preko steklenih površin. Arhitekt nam je razkril, kako je načrtoval okenske odprtine. Torej, ideja je, da vsakemu prostoru zagotovimo čim večjo odprtost in pa, da prinesemo v prostore čim več naravne svetlobe. Recimo, že ob vstopu v hišo se ne počutimo otesnjeno, ampak se nam pogledi odpirajo v naravo. Ko se pa sprehodimo recimo naprej do tega dnevnega prostora, pa vidimo, da sta dve stranici v celoti oblečeni v steklo in tako je tale stik z naravo bistveno bliže, kot bi bil sicer. V nadstropju pa imamo v tem večnamenskem hodniku tudi skozi celotno dolžino hodnika zasteklitev. Na obeh koncih tega hodnika pa se v bistvu naše očišče vstavi spet v steklenih površinah lož, kar pa spet ponuja dodaten stik z okolico oziroma z naravo. Skrb, da bi pa bilo v objektu preveč svetlobe, pa je odveč, saj za to zelo dobro poskrbijo pametna senčila in pa tudi vsak prostor je v bistvu osvetljen iz dveh različnih kotov. Objekt, ki omogoča 24-urno bivanje doma, stanovalcem ponuja tudi urejen vrt s klopjo in ognjiščem ter prostorno teraso. Tla terase so v isti ravnini kot tista v dnevni sobi. Da ob močnem dežju voda ne bi udrla v objekt, so zato uporabili perforirane podnice, pod katerimi je drenažni jašek za odvajanje deževnice. Nikaj, pri domu 24 ur so resnično mislili na vse. Od najnaprednejših tehničnih rešitev pa gremo kmalu v zeleno zavetje narave. Ogledali si bomo pisan in domiselno urejen vrt ljubiteljice vrtnic, nato pa obiščemo še arhitektko in oblikovalko, ki zelo trdnemu materialu daje mehke in udobne oblike. Dobrodošli spet v Ambijentih. Le redko imamo priložnost, da občudujemo zares bogato cvetoč in pester vrt tik ob cesti. Kdor se vozi skozi vas zgornje Pirniče, blizu Ljubljane, lahko že 20 let uživa v spreminjajočih se privlačnih prizorih barvitega, domiselno urejenega predvrta, ki povrh tega nima niti ograje. To je vrt gospe Karline Trajnen, ljubiteljice vrtnic, pa tudi biodinamične vrtnarke. Pogled iz avtomobila ne pokaže veliko, pešci pa lahko uživajo ob pisanih cvetovih vrtnic in trajnic, ki krasijo pred dverje hiše ob cesti. Ne spomnim se, da bi kdaj sedeli v tako lepi dnevni sobi. Karlina Trajnen, vi pravite, tole je vaša dnevna soba. Ja. Zakaj? Zaradi tega, ker je neposredno izhod iz hiše in kjer je tako pripravljena, da imamo različne dnevne sončne čase. Imamo dopoldansko sonce, kjer lahko zajtrkujemo, imamo, kadar je vročina, imamo senčne prostore. Potem je zelo veliko zelenja,
ta prva spomlad, ko vse začne šele prihaja, ko so še listi vsi zaokroženi, ko še niti ne veš, kaj bo, in potem, ko se odprejo barve. In v jesen, ko bo vse naenkrat začelo postajati rumeno, rujavo, ki mi potem pripoveduje, da gre k koncu letnega časa. Karlina Trajnan živi v svoji rojstni hiši. To so Zgornje Pirniče pod Šmarnogoro, številka 2, že vedno. Hiša je bila 33. leta zgrajena. Moje mame je bila tudi velika ljubiteljica rož. Jaz sem imela pa že kot otrok svojo gredo, ampak to je bilo zelo problematično, ker jaz sem vedno imela cvetočo gredo. Ko so najlepše rože cvetele, sem jaz cvet utrgala in ga posadila v mojo gredo. Ker moji mami to ni bilo všeč, to je bilo vedno eno porit. Ampak ni nič pomaga. Ja. Lastnica je več let živela v Nemčiji, kjer se je izučila za kozmetičarko. Tam pa se je začela tudi njena največja ljubezen do rož, torej do vrtnic. Je vas Steinfurt, kjer cela vas živi od vzgoje vrtnic. Nekje v 50-ih letih je bilo 2000 ljudi je imela ta vas in 300 firm, to se pravi majhne firme, ki so vzgajale vrtnice. Od ekološke vzgoje do najbolj čudežne. Tam je najstarejša nemška firma za vzgojo historičnih vrtnic. Tam je muzej vrtnic. Oni imajo vsako drugo leto povorko vrtnic, kjer porabijo na milijone vrtnic. Se pravi, sredi teh tisoče vrtnic, ker to je cela vas, je kavarnica. In v nedeljo sem hodila jaz ja na kavo. Na tiste različne barve, vonje. Mislim, ne moreš se otegnati od tega, da te to ne prevzame. V Nemčiji se je srečala tudi z zahtevnim, sonaravnim načinom vrtnarjenja, ki je pravzaprav način njenega življenja, to je biodinamika. Je dejavna članica našega društva za biološko-dinamično gospodarjenje AIDA. Kaj ste nama tlele pripravili poleg to, kar ste narezali tole? Aha. Ali to je pa rožna bavola. To je pa von, ki osvežuje. Kaj še delate z vrtnic? Kaj vem, da še kaj delate, ja. Drzga. Marmelade. Delam marmelade jagod z vrtnicami, delam marmelado češen z vrtnicami, delam torto in pecivo. Solato. Naša zelena solata ni nikoli zelena, je vedno barvita, vedno z vrtnicami. Vrt je začela urejati pred približno 20 leti. Ni velik, saj meri le dobrih 250 kvadratnih metrov, a je poln najrazličnejših rastlin. Gospa Trajnan je svoje znanje o hortikulturi poglabljala tudi na številnih izletih po tujih vrtovih, hkrati pa jo navdihuje bogata flora naše dežele. Tle smo zdaj v tej dnevni sobi, kjer mogoče trenutno manj cveti, zato je pa tem več različnega listja in seveda s tem tudi odtenkov zelene. Ne? Ja. Ta zelena barva človeka pomirjuje, da ni to zdaj samo zelena, temveč je različno zelena. To se pravi zelena, ki gre v modro, zelena, ki gre v rumeno, zelena, ki gre rozno, oranžno. Ampak vse je še zeleno, vse ti daje pravi ton dobrega počutja. Na gredi pred hišnim vhodom, torej na predvrtu, se bohoti množica cvetočih trajnic. Lastnica je izbrala prave trajnice za družbo z vrtnicami. Recimo, da rabimo plahtico, sivko, mačjo meto. To je mnogo teh rastlin, ki so malo nižje, ki ne obremenjujejo direktno vrtnico, ker nimajo globokih korenin, tako kot vrtnica. Ampak pri meni so se recimo zarasle rastline, ki niso zdaj tako mišljene kot služinčad. Jaz sem enkrat izrazila, da je vrtnica kraljica in vse tisto, kar je pod njo, je služinčad. Vmes sem odstopa malo od tega, da je tudi služinčad lahko zelo lepa, ja, zelo interesantna. Naša predstava o vrtnicah je neločljivo povezana tudi s trnjem. Gospa Trajnan ima zanimivo razlago simbolike trnov pri vrtnicah. Trne vrtnice te opozori, tako kot človeku te opozori bolezen, da nisi čisto na pravi poti, to se pravi, te opozori. In tako te opozori vrtnica na to, da je v življenju treba preseči tisto, kar je boleče. Vrtnice nas opozarja, ko nas zabode, da je
vse tisto, kar je slabo, tisto, kar je negativno, je treba preseči. Ko presežemo nekaj negativnega, gremo v novo, tako rekoč novo življenje. Na nek način pa ostajamo na vrtu, oziroma bomo na njem malce posedeli. Kot ste se v tej pomladni sezoni verjetno že navadili, zadnje minute posvečamo slovenskim oblikovalcem pohištva in dodatkov za dom. Tokrat smo se prepustili inovativni ustvarjalki, ki nas svojimi izdelki vabi, da svoj čas zunaj preživimo na prav posebnem materialu. Tina Rugel je arhitektka, ki se v svojem studiu ukvarja predvsem z oblikovanjem zasebnih in poslovnih interjerjev. Posebno toplo ustvarjalno vez pa je stkala z materialom, za katerega nekateri pravijo, da je hladen. Pa je res tako? Tina, pozdravljeni. Živjo. Videz betona. Nekatere arhitekte zelo privlači. Eni v njem vidijo eleganco, drugi pa spet ne in pravijo, da je na videz hladen. Kako ste se vi zapletli v to ljubezensko razmerje z vlaknocementom? Beton mi je všeč že vse od časa faksa. Sem se pa z njim srečala tako zares, šele pri delu v biroju, kjer sem projektirala fasado iz vlaknocementnih plošč. Me je zanimala pa tudi sama tehnologija, kako se te plošče proizvedejo, ker v tistem času se je že v svetu dizajna odpirala ta možnost potegniti beton tudi v interjer in v produkte. Se je že nakazovala ta smer in sem hotela raziskati možnosti, ki jih imamo pri nas oziroma v neki ožji bližini. O vas so pisali celo v Financial Timesu in na CNN-u. In me zanima, kako se v praksi potem to pozna pri vašem poslu? Ja, v bistvu te prispevki so nastali po razstavi v Londonu. Ja, moram reči, da se je poznalo pri povpraševanju, ampak jaz takrat v resnici nisem še imela serijskega produkta, ampak samo prototip. Se je pa poznalo na ta način, da so sami potencialni kupci prišli v stik z podjetjem, ki zdaj proizvaja pohištvo in spodbudili v bistvu z svojimi povpraševanji nekak ta proces, da gremo v serijsko proizvodnjo. Kaj pa milanski pohištveni sejem, na katerem ste ravno tako uspešno sodelovali? V bistvu vsi ti sejmi so na prvem mestu za nas, ki oblikujemo, neka prva točka stik z potencialnimi kupci, s to kritično maso, ki zelo odkrito pove, ali izdelek sprejme ali ne. In to je nekako prvi naš namen. Pol pa naslednji so pa in revije, objave, potencialni kupci, distributeri, proizvajalci. Tako da to so točke, kjer se v bistvu cela zgodba nekako začne in sproži nekako izven naših meja. Povejte mi še kaj o lestencu, vašem lestencu, za katerega navdih je bila slovenska kraljica potica. Ja, lestenec je pa nastal tudi pred nekaj leti. Glavna tema razstave je bila valovita kritina in jaz sem seveda takoj videla možnost nekega novega kosa, nekega novega dizajna, ki bi ga lahko umestila. Kako je pa prišlo do čipke, ki je odtisnjena konkretno na tem stolu? To se je en usedel gor, v resni. Ne. V bistvu to je spet ta mogoče malo moja eksperimentalna žilica hotela priti do izraza, ker res ta material ogromno možnosti ponuja in ena od teh so točno odtisi v sam material. Želela sem preizkusiti, ali se res odtisne vzorec v material. To je eden od stolov iz omejene kolekcije, ki sem jo naredila skupaj v sodelovanju z Idrijsko šolo čipkarsko. Prav za ta projekt so izvezli vzorec in smo ga aplicirali na material, ko je še svež. Ampak to daje potem tudi nove ideje in možne smeri glede personalizacije takega produkta, ne? Glede unikatnosti. V bistvu v ta namen sem naredila kot omejeno serijo,
da bi pa prav vsak potencijalni naročnik si zaželel nekaj, je pa precej komplicirano pri taki proizvodnji. Inspiracija za to čipko je bila pa tudi malce vzeta iz starih časov. Če se spomnite, so babice imele take stare zofe pa čez čipke. In čipko sem nekako umestila prav v tale del, no, tako da okay. Malo je tudi tega heca not. Gotovo je to čas, ko je naša pozornost še toliko bolj usmerjena na vsak trenutek, ki ga lahko preživimo na prostem. In morda ste z našimi prispevki dobili kakšen navdih. Vsekakor pa se obdajte z veliko dobre volje in pravimi ljudmi, da boste lahko užili srečo ali na vrtu ali med štirimi stenami. Cveteti se da povsod. Hvala, ker ste bili v družbi oddaje Ambienti. Želimo vam vse dobro in se vidimo prihodnji teden, ko vam razkažemo geometrijsko urejen vrt ob novi hiši in barvito ter prostorno stanovanje, ki je nastalo iz nekdanjih pisarniških prostorov.